Janko Kersnik se je rodil 4. septembra 1852 v uradniško-plemiški družini. Oče Jože Kersnik je bil sodnik, mati Berta Hoferen pa je bila plemkinja, katere družina je imela v lasti grad in v katerem je Janko Kersnik preživel svoje otroštvo in kjer je napisal mnogo svojih del. 4-letno osnovno šolo je končal v Ljubljani, kjer je nekaj časa hodil tudi na 8-letno gimnazijo. V 3. razredu pa je postal njegov domači učitelj Fran Levec. Janko Kersnik je pisal pesmi že v gimnaziji, najprej v nemščini, a ga je Levec preusmeril k slovenskemu jeziku. V 7. razredu je zaradi udeležbe v dijaškem narodnem gibanju prišel v disciplinsko preiskavo. Zaradi tega dogodka ga je oče izpisal iz šole, zato zadnje leto ni bil več redni dijak. Maturo je opravil leta 1870. V jeseni istega leta se je vpisal na pravno fakulteto Dunajske univerze. Od 2. leta naprej pa je študiral v Gradcu. Po 2. državnem izpitu je dobil službo pri finančnem uradu v Ljubljani. Leta 1876 je pri Jurčičevi slovenski knjižnici izšel Kersnikov prvi roman Na žerinjah. 4 leta kasneje je opravil notarski izpit v Gradcu in prevzel notariat na Brdu, kamor se je preselil za stalno. V tem času so izvedli veselo igro Berite novice, ki jo je napisal z Josipom Jurčičem, s katerim se je zelo spoprijateljil. februarja 1881 se je poročil z Lojsko Tavčar, hčerko ljubljanskega hotelirja in posestnika. Tega leta je začel izhajati ljubljanski zvon, ki ga je urejal Kersnikov bivši učitelj Fran Levec. Maja istega leta je Josip Jurčič umrl. Njegov nedokončan roman Rokovnjači je dokončal Kersnik. Leta 1882 je v ljubljanskem zvonu izšel Ponkrčev oča, prva od črtic, ki so zbrane v poznejših kmetskih slikah. Kmetske slike so zbirka črtic, ki jih je Kersnik objavljal od leta 1882 do leta 1891 v časniku Ljubljanski zvon. V njih je Kersnik dosegel vrhunec svojega kmečkega realizma. V črticah je prikazal težko življenje kmetov in njihov boj za samoobstanek. V besedilih prevladujejo motivi nezakonskih otrok, družinskih prepirov, dediščine, tragične usode in smrt. Kersnik opisuje tipične predstavnike kmečkega okolja, kjer vlada trda socialna in družinska hierarhija, kjer so bogati na vrhu in revni na dnu. Kmečke slike opisuje objektivno, a kljub temu je Kersnikov prikaz preprostega podeželskega življenja nabit s čustvi. Skoraj vsele, kadar sem napisal skromno povest, pripetilo se mi je, da je bil ponira žaljen ta ali oni. Ko sem nekoč risal veselega dobrovoljnega duhovnika, dejali so, da ščujem proti veri, da sem sam brezverec in da ne mislim o duhovskem stanu tako, kakor mi je misliti. Drugi sem opisal osamelega učitelja, tako životari in strada po gorski vasi, in reklo se je, da zasmrhujem učiteljski stan. Tretjič sem izkušal naslikati sodnika, ki sodi pravičnega in nepravičnega kmeta in dejali so, da dajem duše osebnim svojim mržnjam. Potem sem govoril o davkarju in zdravniku in tudi tu se je ponavljalo, da prvega ne maram zaradi davkov, drugega pa, no, Bog ga vidi, menda, ker sem preveč zdrav. Samo ko sem govoril o kmetu in če tudi o najslabšem, močali so vsi stanovi in tudi kmet sam, sem morda ni čital spisa mojega, ali pa ni bil toliko samoljuben, da bi bil v vsakem kmetu videl samega sebe. In vendar sem imel vsele pošteno voljo govoriti in slikati le resnico. Risati človeka v njegovem dejanju in življenju, bodi si grof ali prosjak, svečenik ali potepin. Leto kasneje, leta 1883, je bil izvoljen za deželnega poslanca, kar je ostal do smrti. 4 leta pred Kersnikovo smrtjo, leta 1848, je nastal prvi slovenski politični program Zedinjena Slovenija, ki je zahteval združitev vseh slovenskih pokrajin pod en sam narod. Program je hitro dobil tako privržence kot tudi nasprotnike. V sredini 19. stoletja so slovenski poslanci na deželnih volitvah na Kranjskem že dobili večino.
Tega leta je z razdelitvijo države na ogrsko in avstrijsko polovico nastala Avstro-Ogrska. Večji del današnjega slovenskega ozemlja je ostal v avstrijskem delu monarhije, le Prekmurje je ostalo v ogrskem delu. Že leta 1866 po izgubljeni vojni z Italijo in Prusijo pa je Italija dobila Benečijo. Beneški Slovenci so tako prišli pod Italijo, kar je potrdil formalni plebiscit. Slovenski narod je bil tako razdrobljen med tri različne države. Medtem, ko so se liberalni Slovenci, med drugim tudi Kersnik, zauzemali za eno samo slovensko nacijo, so jim nasprotovali Nemškutari, ki so imeli na svoji strani duhovščino, in Nemce, ki so želeli, da slovenska zemlja in slovenski narod ostaneta pod avstrijskim jarmom. Le tega so se Slovenci rešili šele po prvi svetovni vojni. Leta 1883 je izšel njegov roman Ciklamen. V romanu Ciklamen je Kersnik predstavil meščansko življenje, ki ga je kot notar dobro poznal. Tako kot pri ostalih delih je tudi Ciklamen realistično delo, čeprav je v ospredju zgodbe še vedno romantična ljubezen. V roman je Kersnik vpletel boj z nemštvom, ki je bil v času njegovega življenja velik problem. Glavni protagonist zgodbe je odvetnik Hrast, ki se je zaljubil v nemško guvernanto Elzo. Elza se je poročila z graščakom Medeninom, a Hrasta poroka ni ganila, se je v tem času srečal Katinko Ilovsko, ki jo je, ko je bil na Dunaju, močno ljubil, a jo je zapustil. Po smrti njenega bolnega moža se je z njo poročil. Kersnik pa se v Ciklamnu ni omejeval samo na ljubezenski trikotnik med Hrastom, Elzo in Katinko. Z veliko podrobnostjo je opisoval okolje in stranske osebe, ki dopolnjujejo sliko življenja Hrasta in ostalih protagonistov. V romanu je velik poudarek na slovenski narodni zavesti. 1855 je postal župan v domači Lukovici. Prav tako pa je izšel njegov naslednji roman Agitator. Agitator je nadaljevanje romana Ciklamen. Za ta politični roman se je Kersnik zgledoval kar po dogajanju na Slovenskem. V ospredju knjige je predvolilni boj med slovenskimi liberalci in katoliškimi konservativci, ki sodelujejo z Nemškutarji, Slovenci, ki so se odločili za pripadnost nemškemu družabnemu, kulturnemu in političnemu krogu. Dogajanje je postavljeno na isto mesto in z istimi osebami kot prejšnji roman. Kersnik je bil politično angažiran in je poznal odnose med strankama in pa politične igre med njima. Medtem, ko je bil Kersnik sam izvoljen za poslanca v deželni zbor, pa to liberarnemu in narodnozavednemu junaku Hrastu, zaradi močnega nasprotnika, ki je imel podporo klerikalcev, ni uspelo. Tudi v tem romanu ima vlogo manjša ljubezenska zgodba, ki se srečno zaključi. Nekoliko dni pozneje je kazalo prebivalstvo našega trga vse drugačno lice. Vsi so bili čudno izpremenjeni. Doma in v krčmi se je govorilo le o volitvah, o kandidatih, o sodih. Družbe so se ločile po političnem izpovedanju in prejšnji prijatelji se niti pozdravljali niso srečujoč se v svojih opravkih. Sodnik, davkarski nadzornik in ruda niso zahajali v krčme, v kateri bi otegnili priti koren ali notar ali celo doktor Hrast. Gospod Anton pa je lazil raz za sodnikom in se itak ogibal korena. K onim je časi prišel celo Meden. In kako ti, tako so se ločili tudi drugi tržani. Jedini adjunkt je plaval med strankami, kakor se je sam izrazil, ter nocoj popijal z notarjem Koprivcem, jutri zabavljal Medenu in Antonu in dražil plemenitega rudo. Nasprotstvo se je izostrilo dan za dnem, ako pram niti še kandidata niso imenovali. Do leta 1890 je v ljubljanskem zvonu še naprej objavljal svoje črtice iz kmetskih slik. Leta 1893 pa je začela izhajati povest Jara gospoda. Jara gospoda je povest o meščanskem življenju in predstavnik poetičnega oziroma meščanskega realizma, ki je bil ironično značilen za nemško literaturo. Janko Kersnik ga je opisal kot stvarno podobo sveta prepredeno s tančico idealizma, kar pomeni, da bralec ni pripravljen na resnico, zato mora pisatelj pisati optimistično. Pisatelj opisuje stvarnost, kakršna je, a jo idealizira. V delih, ki spadajo pod poetični realizem, so v središču posamezniki.
Dela so napisana ilirično in včasih prepredena s humorjem. Pisci so držali distanco od resničnosti in tragičnih tem. Tudi tu je osrednja zgodba ljubezenska. Andrej Vrbanoj se je poročil z Ančko, ki se je zapletla v razmerja s Pavlom. Andrej je izvedel zanj in se ločil od Ančke, torej spet ljubezenski trikotnik. Na Kersnikova dela so vplivali mnogi pisci, med drugim tudi Josip Jurčič, s katerim je Kersnik prijateljeval in čigar knjigo Rokovnjači je Kersnik do konca napisal po Jurčičevi smrti. Močno pa je nanj vplival tudi Fran Celestin. Fran Celestin je bil pisatelj, literarni kritik in literarni zgodovinar, čigar dela so zaobjemala domovinske pesmi, romantične povesti in ilirične pesmi. Kot poznavalec ruske literature je seznanjal slovenske bralce z deli Gogolja, Lermontova, Turgenjeva in drugih. Po zgledu Visarijona Gregojeviča Belinskega je razvil program realizma, ki je bil kritičen do družbe. Celestinov program je na Kersnika močno vplival, kar je razvidno v njegovih delih, v katerih je zaslediti kmečki ali poetični realizem. Leta 1895 se je Kersnik na lovu močno prehladil. Dobil je sušico v grlu. Ko se je začel zdraviti, je bilo že prepozno. Spomladi leta 1895 je odšel na zdravljenje v zdravilišče Gleichenberg. Zelo oslabljenega Kersnika je žena z vlakom odpeljala nazaj v Ljubljano, kjer je umrl še naslednji dan v stanovanju svojega tasta. Janko Kersnik, velik slovenski realist, je pokopan na Brdu pri cerkvi blizu njegovega gradu.